Ha, Zelev je toliko vzgonca, da bi potreboval 234, da prevzame pred Kraftom. Ajde, Petar, sedaj pa pride do njegovega trenutka. Aha, bravo! Mislim, da je to nov rekord skakalnice. Bravo, Peter, v teh razmerah, ja, bravo! Kako mi je odlegno, kamen se mi je odvalil od srca. Nov rekord, 244 metrov. Bravo, Peter, prej ocene 2x19, 3x18 in pol. 16 točk odbitka bo. Ne, ki, ti ne gledaš pravilno vrsto. 17, 17,5, 18,5, 18,5, Jelko. 16 točk odbitka, no, poglej, ta počasen posnetek, to je bil skok za... Na milimeter natančno se je odrinil. In nov rekord skakalnice Petra Prevca. Sedaj bo Peter Prevc z ogromno prednostjo prevzel vodstvo. Ja, odlično. Odlično je tole skompenziral tale pristanek Peter Prevc. Jaz sem sam čakal, a bo obstal na nogah, kaj ti videli smo, kaj pomeni skočiti daleč. No. Juri se veseli, kaj se ne bi, to je timski Pogleva duh. Prvo mesto za 10.90 vodi Peter Prevc pred Štefanom Kraftom. No, sedaj pa težka naloga žirija. Če je pošteno, bi moralo ostati na istem zaletišču, kaj ti lahko pa trener seveda poseže zraven. Bo prav zanimivo videti, če bo karkoli v zvezi s tem. No, Peter Prevc je svoje opravil v tej prvi seriji. Minus tri, se pravi zaletišče na vzdolj. En let nižji. En let nižji. Gre Kenneth Gagne.